torej za naše sadove duha. Sadove duha si bomo tako zapomnili, da si bomo jih zapisali na tale take lepačke. Torej potrebujemo tako lepačko in dve pa po dve palčke s selotejpom zlepimo skupaj. Najboljše je, da je kakšen tak selotejp, ki se ga lahko, na katerega lahko tudi pišemo, ja? Da se lahko zlahka piše. Tako razamemo dva, pa po dva, zlepimo palčke skupaj. Pa se vam zalomi, pa samo odlepite, če so taki predaljši, lahko samo enostavno odrežemo, damo skupaj in prilepimo. Tako nadaljujemo do konca. Potem pa obrnemo vse palčke na drugo stran. In še tukaj uporabimo selotejp, zato da zlepimo dve pa dve palčki skupaj takole. Pa naslednji par. Sedaj previdno, torej imamo palčke takole in jih počasi zložimo eno na drugo. Takole. In jih lahko spet ponovno odpremo. In sedaj na sprednjo stran vzamete lahko vaš najljubši flomaster in bomo napisali sadovi duha. In napišemo, torej ali veste, kaj je prvi sad duha? Prvi sad duha je ljubezen. Res je super, ker vzamemo flomaster in napišemo ljubezen. Ali vemo, kaj je drugi? Pismo Galačanom, 5. poglavje 22, pravi, da drugi sad duha je veselje. Tretji sad duha pa je mir. Ali kdo ve, kaj je četrti? To je malo daljša beseda. Potrpežljivost, res je. Naslednji sad duha, ki ga imamo, ko sprejmemo Jezusa v naše srce, je blagost. Potem pa pride dobrotljivost. Zvestoba. Krotkost. A kdo ve, kaj je zadnji? Samo obvladanje. In seveda lahko tudi svojo vrstico s sadovi duha, lahko okrasite, kakorkoli želite. In ko zložite, lahko zložite skupaj
In to tudi vzamete s sabo v šolo, da če kadarkoli pozabite, lahko date v puščico, lahko date si takole in kadar se želite spomniti, kaj so sadovi duha, samo odprete in pogledate.